Že nekaj časa je bila stara muzejska lokomotiva predmet debat in pogovorov na različnih mestih in v različnih krogih. Sicer je sedaj, ko je železna dama prenovljena in vsa sijoča ob železniški progi na Meži, kar precej govora o tem, kdo je tisti, ki je zagnal kolesje obnove, kdo je zaslužen in komu gre največja zahvala. Menimo, da je pri vsem skupaj bil pomemben vsak posameznik, ki je po svojih močeh prispeval svoj del. Pomemben je rezultat in pomembno je, da je skupaj stopilo toliko ljudi. Tudi na Koroški televiziji Dravograd smo meseca februarja pripravili oddajo o tej lokomotivi. Takrat je bila obnova še v zraku. Spomnimo. Ena parna lokomotiva pa je postavljena na železniški postaji Dravograd, ki pa ni v ponos ne železnici in ne lokalni skupnosti. Lokomotiva na železniški postaji v Dravogradu je bila izdelana leta 1927 v Lincu, težka 66 ton in 200 kg. Njena dolžina je 13 metrov in kak centimeter. Stara serija Bundesbahn, Österreich, Zvezdna republika Avstrija, številka 629-80, ki je dolga leta vozila tudi po koroških tirnicah, je v zelo slabem stanju in ni v ponos lokalne skupnosti. V letu 2013 je na železniški postaji v Dravogradu potekala osrednja proslava, na kateri pa je bilo tudi veliko govora o spomeniškem varstvu, v mislih pa imam seveda parno lokomotivo postavljeno že od leta 1985 in ki jo vse bolj najeda zob časa. Leta 1983 so delavci železniške postaje Dravograd in krajani poslali predlog za postavitev muzejske lokomotive na železniški postaji Dravograd. Marca 1985 so se na sestanku sestali predstavniki lokalnih skupnosti Dravograd in železnice, na sestanku pa so bili prisotni dr. Ambrož Fridrik kot predstavnik občine, Jože Laznik kot predsednik krajevne skupnosti, Sagmajster Fridrik kot šef železniške postaje, Franc Preložnik delavec zaposlen na železniški postaji, Janez Jurič, predsednik sindikata, Zvone Gačnik, referent za gradbeništvo v občini, Mirko Novak iz Maribora in Franc Golob, vodja odseka za muzejsko dejavnost iz Maribora. Na sestanku pa so sprejeli naslednje dogovore. Prvič, po sklepu odbora za muzejsko dejavnost železniškega gospodarstva na 12. seji dne 25.2.1985 se na postaji Dravograd na tamkajšnje stroške lahko postavi muzejska parna lokomotiva 18005 pod pogojem, da se pristojni krajevni organi pismeno sporazumno zavežejo za njeno čuvanje in vzdrževanje. Drugič, navzoči predstavniki občinskih organov in organizacij soglašajo s predlogom sporazuma za čuvanje in vzdrževanje lokomotive. Tretjič, odsek za muzejsko dejavnost železniškega gospodarstva predaja lokomotivo v urejenem stanju. In četrtič, pristojni občinski organi uredijo lokacijo, postopek in na svoje stroške uredijo okolje lokomotive v sodelovanju z delavci železniške sindikalne organizacije. No tako, to je bil zapisnik, ki je skrb in nalogo lokomotivo čuvati in obnavljati naložil lokalni skupnosti. Dolga leta so minila in mnogi so na njo pozabili. Spomnimo, da ste v oddaji lahko videli in slišali pripoved zadnjega strojevodje te lokomotive Adija Pečolarja iz Vuhreda. Pogovor z njim si lahko ogledate na YouTube kanalu pod naslovom Železnica skozi čas in danes. Ob tej priložnosti je Zmago Kotnik, vodja prometne železniške postaje Dravograd, dejal. Skratka, že več let se nekako trudimo, da bi to našo lokomotivo obnovili, da bi nam bila vsem v ponos. Zdaj pač je v stanju, kakršnem je, kot pri večini stvari je tudi tu problem denar. V povezavi z mnogimi ljudmi, predvsem z ljubitelji železnic, potem z železniškim muzejem v Ljubljani, ne nazadnje tudi z občino Dravograd, smo imeli kar nekaj kontaktov že in pogovorov na to temo, kako bi se to dalo obnoviti ali pa vsaj delno zaščititi ali pa kakorkoli izboljšati to stanje, ki je. Nekako obljube vedno so, dobra volja je vedno izkazana, ljudje so vedno pripravljeni pomagati, vendar se vedno zatakne se pri denarju. Ne? In denar je vedno bil in je ključni problem. Jaz računam, da se nekako najde dobra volja tudi na tej strani, ki v bistvu upravlja za to lokomotivo, namreč krajevna skupnost Dravograd je, moram povedati, no, lokomotiva je še vedno v lasti slovenske železnice, je v osnovnih sredstvih zavedena pri nas, vendar je bila predana v upravljanje krajevne skupnosti. In jaz računam, da bomo v tem letu le našli nek skupni jezik in dogovor,
da bi se pač na tem področju kaj premaknilo oziroma da se lokomotiva obnovi ali pa vsaj delno zaščiti. Oddajo je kolega Kljajič zaključil takole. O tem, da je potrebno obnoviti, ni potrebno posebej poudarjati. Kdo ima dolžnost, je tudi zapisano, le malo volje in ideja je potrebna. In če so lahko v tistih časih stopili skupaj predstavniki železnice in lokalne skupnosti, zakaj ne bi tudi danes? In so stopili skupaj občina, krajevna skupnost Dravograd in Slovenske železnice. Hitro in uspešno so se lotili načrtovan obnove in steklo je. Rezultat je več kot razveseljiv. V soboto 12. septembra je bila slovesna otvoritev lokomotivi v čast. Vabimo vas, da si ogledate program in prisluhnete govornikom. Občina Dravograd je v letošnjem letu zagotovila sredstva za obnovo muzejske parne lokomotive, ki vam jo danes predstavljamo v novi podobi. Več o tem pa nam bo v nadaljevanju povedala županja gospa Marjana Cigala. Spoštovane občanke, spoštovani občani, cenjeni gostje, lepo vas pozdravljam v imenu naše občine in vam voščim lep dober dan. Sem vesela, da smo se tako velikem številu danes zbrali, da obeležimo ne vsakdanji trenutek, ne vsakdanji dogodek, smo rekli, da bomo dali v uporabo, tako bom jaz rekla, staro obnovljeno lokomotivo. Ja, kot je rekla naša moderatorka, kar nekaj časa je preteklo, preden smo prišli tako daleč, da smo lahko zbrali denar in začeli z obnovitvenimi deli. Res, denar je prispevala občina, nekaj iz proračuna, nekaj preko krajevne skupnosti, nekaj pa je bilo tudi prostovoljnega dela, da je danes lokomotiva taka krasna, kot je in da jo lahko občudujemo v lepši podobi, kakršna je bila. Za obnovo smo se pravzaprav odločili prav iz teh razlogov, ker je marsikdo, ne samo turisti, tudi domačini, so nas opozarjali, da bi bilo treba pa le nekaj narediti s to nekoliko ostarelo in neravno urejeno lepotico. In zato smo se tega tudi lotili, seveda ni bilo čisto preprosto, ampak ne glede na to, danes vidite rezultat, ki je zasigurno lep in dober. Sama obnova nas je stala približno 25 000 evrov. Nekateri so želeli, da bi jo tudi dali pod streho, na tak ali drugačen način. Seveda za enkrat tega nismo storili, malo zaradi finančnega vložka, malo pa tudi mogoče kdaj v prihodnosti, seveda nič ni zabetonirano. Kaj pomeni lokomotiva oziroma kaj pomeni železnica in kaj je pomenila železnica za nas Dravograjčane, bo več povedal današnji slavnostni govornik, gospod Bogič, ki se mu seveda z tega mesta prav lepo zahvaljujem, da je sprejel to mesto in z veseljem bomo mu prisluhnili. Seveda vsem, ki
ki ste kakorkoli pomagali, da smo prišli do tega rezultata, od izvajalca do vseh ostalih akterjev, se vam prav prisrčno zahvaljujem. Tudi gospe Mojci Laznikovi, ki je nasadila te nasade na novo, tudi železnici za švelerje in še bi lahko naštevala. Vam še enkrat hvala lepa, da ste prišli, uživajte in pa uživajte tudi drugič, ko boste prišli ali pa koga pripeljali, da si bo lahko to našo lepotico od blizu ogledal. Hvala lepa. Hvala lepa, gospe župani, zdaj pa bomo malce plesali. Z nami so namreč člani folklorne skupine Dravca. Thank you.
Hvala lepa folklorni skupini Dravca. Vožnja z vlakom je za tiste, ki se z njim ne vozijo pogosto, prav posebna dogodivščina. Učenki osnovne šole Dravograd, Alija Skrube in Katja Žlebnik, sta nam pripravili recitacije na to temo. Slavko Jug, vlak. Jaz sem Ivo, rišem vam lokomotivo. Jaz sem Tone in narisal bom vagone. Jaz sem Špela in imam veliko dela. Rišem tire in perone, hiško, kjer dobiš bombone. Rišem cvetje, kos ograje in načelnika postaje. Vlak zapiska in zatuli, da bi ga zaspanci čuli. Ti pa zjutraj dolgo spijo in se vlake zamudijo. Niko Grafenauer, lokomotiva. Lokomotiva, lokomotiva, črna na belem peronu počiva. Tam čaka, da izrase hrbtenica iz vlaka. Lokomotiva, lokomotiva, z belo rutico dima maha v slovo ali pa se pahlja na poti z njo. Lokomotiva, lokomotiva, je neulovljiva, kadar na vsako stran hrbtenice razpne pokrajinaste perutnice. Lokomotiva, lokomotiva, svetle kresnice v nedrjih skriva. V rojih pršijo na vse strani in se utrinjajo noči v oči. Lokomotiva, lokomotiva, je lokomotivasto zamrljiva. Kadar jo vre pogrizne kak zmaj, pobegne v črno goro in je ni več nazaj. Anica Črne, vlak. Vlak, vlak, bel oblak plama nad njim, zlate kresnice hitijo za njim. Joj, joj, kaj bo z menoj? Ja se bojim, mamica moja, kam naj zbežim? Saj je že tu, saj je že mimo, kaj bi se bal? Mar bi se v daljni svet odpeljal. K kralju Matjažu v naš korotan, da bi za spanca priklical na dan. Železniški muzej slovenskih železnic v Ljubljani skrbi za ohranjanje zgodovine železnice v Sloveniji. Danes je z nami njegov direktor, gospod Mladen Bogič, ki ga prosim za nekaj besed. Spoštovani, dobar dan. Neznansko sem počaščen, da ste me povabili, da smem spregovoriti nekaj besed ob takem lepem dnevu, ob takem prazniku. Jaz se pravzaprav počutim, kot da bi bil na svatbi. In tale lokomotiva za mene je še najbolj podobna razigrani nevesti cvetočega obraza. Moram povedati nekaj. Torej, za železnico je morda tole mehna sramota bila, da je lokomotiva tako zelo razpadla. Če pa upoštevate, da imamo v naši zbirki več kot 60 lokomotiv, lahko začunete, da je nemogoče, da bi za vse tiste, ki so na postajah, lahko primerno poskrbeli. Zmeraj je to odvisno od človeka, najvišjega po rangu, ki je tam, kjer lokomotiva, posamezna lokomotiva stoji. Zmeraj je to odvisno od človeka, od tistega gibalnega duha. Ampak človek ima svoje ime. Povejmo, takrat, ko je bila lokomotiva pred 30 leti postavljena tukaj, je bil šef postaje Friderik Zagmajster. Če je med nami tukaj, ga toplo pozdravljam, rad bi mu segel v roko. Dokler bi on za šefa, je zgledno skrbel za to lokomotivo, samo potem, ko enkrat pride penzija, ko se človek mora umakniti, potem tudi ta njegov naboj, moment, počasi uplahne. Dokler se ne najde kak nov. In ta nov ima tudi ime. To je zdajšnji prometnik tukaj, Zmago Kotnik. In gledajte, ja. Ploskam tudi jaz Zmago, zasluži. Tale naš Zmago je pravzaprav premikal gore. Aktivirajo se od krajevne skupnosti do županstva, do ne vem če še vsega, bojim se, da bi koga pozabil, če bi začel naštevati, tako da mu samo lahko čestitam in ga občudujem, on je pravzaprav na tem maratonu čez ovire zmagal. Jaz pravim, da ime, ki ga človek nosi, ima svojo težo. Glejte, moje ime je Mladen, se pravi, da me vidite, kako sem zelo mlad, ne? Zmago je pa zmagovalec. Zmagovalec tega, kot še enkrat ponavljam, maratona čez ovire. Da imamo to lokomotivo tako lepo, kot je zdaj. Če mi dovolite, moram povedati nekaj o tej lokomotivi, ker to ni kar tam ena lokomotiva, ampak ima posebno zgodovino, posebno vrednost tudi. Sodi med najmodernejše staroavstrijske lokomotive, in torej njena konstrukcija izvira iz leta 1913. Čeprav tale naša je dosti mlajša, bila zgrajena leta 1927 in tudi že modernizirana. Bom tudi razložil, kako. Ta lokomotiva je bila pravzaprav promišljena za nepredolge proge, njen domet je bil zračunan za kakih 200 kilometrov, zato je zgrajena, tako kot jo vidite, da ima zaloge mrzle vode in premoga kar na sebi. Nima tistega vagončka pripetega za hišico, kot imajo druge lokomotive.
Zato pa ima eno drugo veliko prednost, da lahko enako hitro vozi naprej in nazaj, ker tiste lokomotive s tenderjem, kot mu rečemo, z zalogovnikom, tiste, zato da je bil tender cenejši, vozijo nazaj bolj počasi. Pri nas v muzeju imamo lokomotivo, ki zmore naprej 100 na uro, nazaj pa samo 60. No, ta lokomotiva je pa zmogla 85 do 90 na uro v obe smeri. Ko so jo preskušali leta 1913, je letela celo 110 na uro. Na njej imamo njenega zadnjega strojvodjo, ki je očividno nekoliko nestrpen, kar naprej daje znak popusti zavore, red bi že odpelil. Ne? Mislim, da ga malo moti, da je lokomotiva ni tam na tiru, da bi jo zakuril pa pelil, ampak da mora reva stati tukaj zraven. Ne? Ta lokomotiva je modernizirana v tem, da ima tehnično nekaj posebnega. Za tiste, ki ste tehnični friki, naj razložim. Parni stroj, vsaka lokomotiva, kot vete, ima dva, enega na desni, enega na levi strani, so pa tudi take, ki jih imajo celo več, ampak to pustimo ob strani za trenutek. Parni stroj ima delovni cilindr spodaj, zgornji del, tam tista čeroglata škatla je pa tisti organ, reče se mu razvodnik, ki spušča v pravem trenutku paro pred bat in za bat in izrabljeno paro skozi dimnik. Večina lokomotiv ima tisti zgornji del tudi v podobi cilindra z dvema batoma, ki hodita sem in tja in odpirata, zapirata pretočne kanale. Hitrost tega razvodnika je pa seveda enaka hitrosti vibratov koles in ta hitrost je razmeroma počasna. Tisti, ki se spoznate na elektriko, se spomnite, kako to je na uporu, pade napetost. In na uporu se zgublja energija. Se še spomnite srednje šole, I kvadrat katere džulska toplota. Isto je pri tem, dokler ima para deloma odprt prehod, je to upor. Na njem pade tlak pare, na njem pade temperatura, zgubla se energija. Zato so prišli Avstrijci v zadnjih letih na idejo, da bi ta organ spremenili v takega z ventili, podobno kot pri avstrijskem motorju, pod avtomobilskem motorju. Spomnite se, da ko smo predelavali fičke v starih časih, smo ugradili novo odmično gred z bolj ostrimi odmikači. Zato, da so bili časi odpiranja, zapiranja ventilov hitrejši. Podobno je tukaj. Tukaj odmikači zapirajo in odpirajo ventile in te časi odpiranja, zapiranja so zelo kratki. Zato ima ta lokomotiva tudi zelo oster izpuh. Ne tako mehak kot ostale lokomotive. Ampak na ta način prihrani kar precej energije, ker se ne zgublja pri tem počasnem odpiranju in zapiranju kanalov. Zato povemo, torej te lokomotive so tudi sicer bila izredno uspešna konstrukcija in so še v Rajnki stari Avstriji vozile ne samo 200 km daleč, ampak od Dunaja do Maribora pospešene vlake oziroma posebno dolgi te, ki so bili celo od Dunaja do Celja s potniškimi vlaki. Pripominamo pa s tem, da čez tisti gorski hrbet Semmering so pa dobile priprego, tega pa same ne bi zmogle. No, ta lokomotiva je tudi naša prva muzejska lokomotiva. Z njo smo začeli voziti pred 30 leti muzejske vlake, ampak ravno za tega občutljivega ventilnega mehanizma, to se učeno reče lenc krmilje, ne, tukaj nota le škata zgor nad cilindrom, ki je, ko se enkrat izrabi, ga je problematično obdela tako, da bo spet točno, je na mesto, da bi šparala vodo, jo je zapravljala. Tako da so se naši fanti odločili potem, da bodo vzeli eno drugo lokomotivo, s klasičnim razvodnikom, to pa bodo odstavili. Vendar pa vam pokažem potem, kje je lokomotiva imela svoj najslavnejši angažma, dokler je še živela. Dravograd je dobil skoraj da lokomotivo z vožnje. Takrat mene ni bilo zraven, če bi bil Dravograd, najbolj ne bi dobil, zato ko bi jo na vsak način obdržal v muzeju, ampak zdaj je kar je in vesel sem, da je tukaj Zmago, ki za njo skrbi. Jaz bi prosil potem tole mojo in Zmago, da tudi, da... Zmago, pristopi, prosim. Iz hvaležnosti, da je Zmago tako zelo poskrbel za to, se mi zdelo potrebno, da mu izročimo... Zmago, pristopi, bo tole mi da odkrila, da bodo ljudi videli, da mu izročimo tole fotografijo iz slavnejših njenih časov, ko je za 110 letnico železnice na Reki, so nas zaprosili in je nas muzejski vlak šel tja. In tole upam, da bo draga Zmaga spominjalo tam nekje na steni, da je treba za lokomotivo še naprej tako lepo poskrbeti, kot je do zdaj poskrbel. Seveda je naša velika želja, da bi bila nekoč zgrajena nadstrešnica, ker je sicer vsta napor pravzaprav
čez leta bo skopnil kot beli sneg spomladi, kot je rekel Prešerna. Tako da ja, če ste zmogli ta napor, vam zelo priporočam, da bi še to naprej napravili. Kaj je pomen pravzaprav te lokomotive, da tukaj stoji? Glejte, mi smo danes, ko imamo vsi računalnike na svojih mizah, se zdimo sami sebi grozno učeni. O, pa imamo te programe, pa une programe in si mislimo naših detkih, ja, kaj so pa ti vedeli, pa znali? Se niso narci, so imeli samo ta težek ladu. Ni res, sploh ni res. In vam povem nekaj takega, da torej te lokomotive delujejo odlično brez čipov, brez bugov, brez moten, brez ničesar in številni računalniški strokovnjaki hodijo k nam v muzej občudovati žive parne lokomotive, ki izvrstno delujejo brez tega in so zelo zdravilne za živce. In še nekaj pametnega sem hotel povedati. Ja, glede, to parno lokomotivo, če se posvetiš, jo lahko razumeš, kako deluje. Res lahko razumeš vsak njen detalj. Kdo pa razume, kaj se dogaja v čipu, kjer je 300 tisoč tranzistorov naenkrat? Niti tisti, ki so se ga zmislili, ne vejo, kaj se ne dogaja, ker je to skonstruiral računalnik. Tako da, to se mi zdi pomembno. To lokomotive sporočajo. Gojiti spoštovanje naših prednikov, ki niso imeli nobene tehnologije, ki niso imeli, ko so tole konstruirali, niti kalkulatorja, ki so vse računali peš, kaj šele računalnika. To se jaz čutim dolžnega v muzeju, pa tudi zale vam sporočati mladim, ej, dajte malo teh računalnikov stran pogledati, pa pomislite na svoje prednike, na svoje očete, na stare očete in prastare očete, kaj vse so zmogli, znali. In dajte, če imate kapo ali pa že klubuk, dajte ga snet v spoštljivem spominu na nje. To, hvala lepa, to sem hotel danes povedati. Hvala lepa gospodu Bogiču. Kot ste slišali, kot lahko vidite, lokomotiva je po dolgem času prenovljena in zdaj z žvižgom tudi uradno postavljena na ogled. Zdaj pa še enkrat bliže vabim Zmaga Kotnika, enega izmed najbolj zaslužnih, da je lokomotiva danes takšna, kot je, in predstavnico Muzeja Južne železnice Šentjur Jožico Kristan Filič. Spoštovani naš prijatelj Zmago Kotnik, v imenu Muzeja Južne železnice Šentjur ti iskreno čestitam za tvojo prizadenost, strajnost in za skrb za obnovo te prelepe lepotice Koroške osemnajstice. Edino, kar bi ti malo naložila eno skrb je, da skrbiš za njo še naprej, da ne bo žena. V spomin in pa na to pa ti naj bosta tale svinčena vijaka, ki te bo ta na to upominjala. Bi pa ti še rekla samo, da si muzeju želimo srčno še naprej tako pristnega sodelovanja, kot je bilo do sedaj. Hvala lepa. Tako pa smo pri koncu današnje kratke slovesnosti. Hvala vsem udeleženim, hvala tudi Pihalnemu orkestru Šentjanež tukaj za nami, ki ne bo še kakšno zašpilov. Hvala seveda vam, drage obiskovalke in obiskovalci. Vabimo vas še na manjšo pogostitev tamle zadaj za lokomotivo in seveda še naprej želimo prijetno sončno soboto. Po otvoritvi smo poklepetali še z županjom Rijano Cigala, predsednikom krajevne skupnosti Ferdom Abrahamom in direktorjem Železničarskega muzeja slovenskih železnic Mladenom Bogičem. Gospa županja, v tem tednu kar dve otvoritvi, najprej inkubatorja, kar nekje nakazuje pogled naprej, razvoj in zdaj še te parne lokomotive, s katero se spominjamo preteklih časov. Ja, res je, pravzaprav bi še k temu dodala, da bomo še imeli otvoritve obnovljenih starih objektov, kar sem zelo vesela. Ni treba, da je vse novo, lahko je tudi staro, dobro obnovljeno, pa je poleg tega, da je lepo, tudi buri domišljijo. Lep spomin na nekaj, verjetno tudi na tisto, da smo bili mlajši, da smo se imeli lepo, naj bo enkrat nam fajn. Kar se tiče same obnove lokomotive, dolgo časa je zorelo
kako bi pravzaprav prišli do te obnove. No, najprej sploh nismo prav vedeli, čigava je, ko smo ugotovili, da je to last občine oziroma krajevne skupnosti Dravograd. Potem smo pa začeli se dogovarjati na občinskem svetu, da bi pač lokomotivo obnovili. Vem, da je bila ena izmed prvih pobud sigurno od svetnika gospoda Jožeta Brezovnika, ki je na svet prinesel že kar obnovljeno na sliki in tudi pokrito in z neko veliko številko od spodi, koliko bi to stalo. Seveda v tistem prvem letu niti slučajno ni bilo mogoče tega denarja zagotoviti. Naslednjo leto smo dali v proračun 10 000 evrov, pa je strašno razjezilo nekatere svetnike, češ da za takšne stvari ni potrebno dajati denarja, ker gre samo za neke vrste estetsko obnovo. Ampak mi smo nekako vseeno vztrajali, to so spomeniki, naša zgodovina, treba je za njih skrbeti, tako ko skrbimo za ostale spomenike, recimo, ki nas spominjajo na drugo svetovno vojno, na prvo svetovno vojno, na vojno za Slovenijo in tako naprej. Se mi zdi, da je treba tudi takšne stare stavbe, stare objekte in podobno ohranjati. No, od tega se je potem rodilo to, da smo dali malo več zopet v proračun, da smo nagovorili podjetje Vertikalo, ki nam obnavlja stari Dravograjski most, da tudi oni prispevajo nekaj donacijskih sredstev. In potem seveda smo zadolžili tudi krajevno skupnost Dravograd in ji zagotovili denar, da pa čisto tisto zadnjo fizično delo, se pravi barvanje, omogočimo preko krajevne skupnosti. Moram reči, da so se zelo aktivirali. Vsi, ki so se nekako v to obnovo vključili, so bili izredno požrtvovalni in vesela sem danes tega dogodka, da je delo pri kraju in še lepo urejeno. Če bo še kaj takega, bom tudi zelo vesela, če bodo ti ljudje še pripravljeni tako delati. Prej ste izrazili tudi željo, da se morda okolica sama lokomotive tudi nekoliko preuredi. Zagotovo bi bila zelo vesela. Tu imamo v bližini center za socialno delo, premale parkirišča. Želela bi, da bi železnica razumela, ker zemljišče pa je njihovo, da nam odstopi nekaj kvadratnih metrov zemljišča in bi mi parkirišča uredili na občinske stroške. Poleg tega bi seveda si srčno želela, da bi na železnici našli denar in dali novo fasado na to stavbo, železniško postajo, ki je izrazito lepa, samo žal danes seveda tako ne izgleda, ker pač fasada kvari izgled. Direktor mi je obljubil za drugo leto, upam, da bo držal besedo, mi pa bomo tudi držali. Če bodo fasado uredili, potem bomo tudi mi poskušali ta parkirišča urediti, da bi izgled tega dela meže tudi bil tak, kot si ga želimo. So se nekateri starejši občani že pojavljali in so mi pripovedovali, da je bil celo nek ribnik tu včasih, da je bilo veliko klopc, tako živahno, sprehajalno mesto. Mogoče bomo tudi v tej smeri nekaj razmišljali. Gospod Mladen, izrazili ste veliko zadovoljstvo in veselje, da je ta naša lokomotiva obnovljena in v takšnem stanju, da si jo je res lepo ogledati. Seveda pa ste nam na srce položili tudi to, da naj cenimo znanje, ki so ga imeli naši predniki. Ja, jaz, ki sem se v to poglobil, malo globje poznam, res tale razvojno pot, lokomotiv, tam od Stevensona oziroma še odprej pa do zadnjih, današnjih dni, do velikih železniških konstruktorjev in to je nažalost vse znanje, ki izgineva. Anekdota je, da je nek študent na strojni hotel na seminarsko z tega pisati v centralne tehnične knjižnici in našo nečesa več o tem. Samo mi še hranimo vse te predloge in knjige in literaturo v zvezi s parnimi lokomotivami. Žal je to svet, ki izginja, ki je pa neskončno dediran. To je svet, ki je detaljiran, preračunan, zaključen. Recimo, leta 1910 so prvi začeli testirati lokomotive z matematičnimi metodami. Imeli so matematika zraven, ki je bil nadušen lokomotivec, ne, in ki je spremljal lokomotive na vožnjah, ne, delal diagrame in računal in risal, da so pol ne po občutku, pa po izkušnjah, ampak računsko zvedeli, kaj lokomotiva zna in zmore. In to je tisto. Ne. Ljudje danes mislijo, da v starih satih niso nič vedeli, da ko je bilo to, da je bilo to srednji vek. Ne.
temni srednji vek. Ja, nič ni res. Ne. Te lokomotive so pravzaprav živele, so doživele svoj vrhunec po prvi svetovni vojni, recimo v času med obema vojnama. Recimo v Ameriki so delali najlepše lokomotive. Najbolj fine, najbolj prefine je pa ravno v stari Avstriji, od katere pač tudi mi to potem, povlečemo to našo storijo, zato ker je stara Avstrija bila obsojena na šibke tire in stara Avstrija bila prisiljena delati lahko atlete. In to, ko so bili Avstrici neprekoslovi moci in tu se je zvrstil cel kup slavnih imen, ki so zaslovela po celem svetu. Ne? In ravno ta družina, torej oče, sin, pa še en tretji konstruktor, je zaslužena tudi za to lokomotivo za nami. Ne? Tako da ja, na to upozarjajo te lokomotive. Dajte malo pogledati nazaj, dajte pogledati, na čigavih ramah pravzaprav stojite otroci. Ne? Omenili ste, da je okoli 50 muzejskih lokomotiv še ohranjenih v Sloveniji. Koliko jih je na tirih? 60 lokomotiv v zbirki muzeja, pozdrav pa še nekatere, ki niso v naših zbirki, ampak so v zasebnih zbirkah, sam teh je bolj malo, ne? V naših zbirkih je 60. Od tega so vozne, v šali rečeno, 3,5. Namreč 3 ta prave lokomotive in ena oskotirna, ki pa jo, nažalost, nima proge. Ne? Mi smo v muzeju postavili en oski tir, v normalni tir, od kretnice do kretnice, kdaj pa kdaj za kurma se z njo igramo. Drugače pa so tri lokomotive, ki vozijo muzejske vlake. Veste, da je letos tudi že 30. sezona projekta Muzejski vlak. 30 let že to delamo. Ne? In na našem vrhuncu, ko smo imeli 150 let, 96. leto celo, je bilo 5 aktivnih slovenskih lokomotiv. No, potem seveda, ker to stane. Ne? In ko je ena lokomotiva pač ugasnila, ko je ugasnila dovoljenje, ne? Vse, kaj se narabimo, ne? Se imamo drugi dost, tako da zdaj smo ostali na treh, kar je tudi uspeh. No, pri tem bi rad upozoril na eno stvar. Železnici se marsikaj očita, ne? Ampak železnica bi lahko več naredila za vse te reči. Ja, ampak če se to tudi jaz mislim, dokaj sem železničar in dokaj sem v muzeju zaposlen, ne? Bi lahko veliko več naredil, vendar, če se pa iz tega postavim ven in gledam oddaleč na to, rečem, železnica ni muzejska organizacija. Železnica mora gledati, da obratuje po možnosti profitabilno, kar je sicer presečna iluzija, ampak če se le da, ja. In železničarji so si pravzaprav, če hočemo reči, odtrgajo za to, da lahko gojijo in negujejo našo železniško dediščino, da pustijo mene, mojo ekipo, da tam nekaj delamo. Ne? Tako da iz tega vidika gre železnici velika zahvala, ne? In hvaležnost, pravzaprav res. Je takšna možnost, da ta lokomotiva še kdaj zapelje po tirih? Možnost seveda je, ampak to veliko stane. Če bi se najdel ta bogat stric iz Amerike, recimo če zmaga Donald Trump, ne? Ja, to je stvar, to vprašanje denarja. Lokomotiva je kompletna, lokomotiva, kot rečeno, je bila praktično topla, zapeljana sem na postajo, res da je korozija napravila svoje, ampak vse te stvari je mogoče rešiti, če imaš res dovolj veliko denarja. Ne? Omenili ste, da si želite, da lokomotiva dobi tudi nadstrešek. Ali mislite, da bi slovenske železnice kaj pri tem tudi finančno pomagale? Ja, to, jaz se ne upam obljubljati nič v strani slovenske železnice, ker pač nisem v timu, ki odloča. Ne? Treba pa vsekakor vsaj poskusiti in vložiti napor, vendar pa nihče ni prerok v domovini, tako da tudi jaz ne znotraj železnice, čeprav nas imajo čisto radi in bi rekel, nas držijo v naročju, ampak kakšen tak, to je pa že močan pritisk, bi pa moral prijati morda odkot od zunaj, ne, kakšen namik. Ne. Ja, se pravim, drugače vsa napor, ki bi zdaj vložen, bo čez nekaj let zvodenev. Če pa zgradimo nadstrešnico, mi že imamo izkušnje. Ne. Nadstrešnica je recimo Grosuplem pa Trebnem, v Izoli je celo kiosk z eno krokino lokomotive, ker je tam slan morski zrak, pa bi jo sicer bolj zgrizlo, lokomotiva je perfektna tam noter. Ne. Potem so konice naredile zelo simpatično nadstrešnico v obliki kozovca, ne, in je lokomotiva na varnem. Potem je v Logatcu lokomotiva, ki ima zelo moderno, ampak čisto sprejemljivo nadstrešnico. Seveda je scenarijem v tem, da bi se tukaj tudi tu naredila neka lahka nadstrešnica, ki bi posnemala gabarite kurilnice. Ne. Ker lokomotiva, kdaj je postrehal? Samo kadar v kurilnici. In to bi bil učeno rečeno raison d'être, ne? Smisel bi dala nadstrešnica v obliki samo v gabaritih kurilnice.
Ja, zelo vesel sem, ker je krajevna skupnost bila inicijator tega skupaj z Zmagom Kotnikom, šefom postaje v Dravogradu, ki je prepeljal do tega, da se je krajevna skupnost vključila v svetu krajevne skupnosti, smo potrdili, da bomo sodelovali pri prenovi, kasneje pristopila tudi občina, hvale vredno, vse gre vse iz enega močnička praktično, sveda prenova je bila 25 000, kot je rekla županja, veseli smo, da je lokomotiva tako lepa, prava lepotica, kot je gospod Kustos oziroma direktor muzeja železnic že povedal, in za turiste in za krajane in krajanke Dravograda je to zelo velika pridobitev. Vesel in presrečen je bil tudi Zmago Kotnik, vodja prometa železniške postaje Dravograd. Skratka, tudi jaz sem zelo vesel, da je končno smo prišli do tega veselega dogodka, da zdaj proslavljamo pač ob tej obnovljeni lokomotivi. Ideja ob njeni obnovi je stara že 7 let, mogoče celo več. Skratka, 30 let je že, kar lokomotiva stoji tu, z občasa je načel, Reja je naredila svoje in ni nam bila v ponos. Potniki, ki sem prihajal, veliko je turistov, so me nekako vedno spraševali in upominjali na to, da če nam ni nič nerodno, da imamo to v takem stanju in tako dalje in tako dalje. In me je malo bolelo srce, nostalno prenašati ta vprašanja in sem se pol odločil, da tu treba res nekaj narediti in res nekaj ukreniti, ker tako naprej več ne gre. No, jaz sem se obračal na različne inštitucije, tako na železnici, tako v lokalni skupnosti. Obljube so bile vedno dane, da mi bo kdo kaj pomagal, ampak pol to glih ni tako steklo zmeraj. Zdaj na koncu, pa moram reči, tu pa res vsaka čast Ferdinandu Abrahamu, ki mi je pa res dal podpor in je besedo tudi držal. In kakor sem jaz imel pač nekje podporo v nekom, ki pri tej obnovi resno misli, so tudi zadeve stekle. Skratka, angažirali smo pol kar nekaj podjetij, ki se s tovrstno dejavnostjo ukvarjajo in ki so bili pač pripravljeni te stvari delati. Pridobili smo predračune, bilo malo nekaj demonstracij del in potem smo se odločili za podjetje Tekol. Skratka, oni so profesionalci, kar se tega tiče in rezultat njihovega dela je tu zadi za nami. No, kolegica z muzeja vam je predala nekaj. Kaj je bilo tisto? To sta bila dva svinčena vijaka. To pa v tej naši železničarski simboliki pomeni, da svinčen vijak je kot neka varovalka na lokomotivi. Skratka, če se zgodi, kar se seveda ne sme, da na lokomotivi zmanjka vode in ogen gori, pritisk narašča in obstaja možnost eksplozije. Ta svinčena vijaka imata pa to funkcijo, da v primeru, da bi se to zgodilo, kar se seveda ne sme, da se v tem primeru stalita in iz glavnega rezervoarja voda steče v kurišče in pogasi ogen. In skratka prepreči nesrečo. No, prej sem direktorja muzeja spraševala, če je kakšna možnost, da ta lokomotiva še kdaj zapelje po tirih, pa je dejal ja, če pride bogat stric iz Amerike. Kako bi se zdelo vam, če se to zgodi? In pa še nekaj, želite si nadstrešnico, odkot boste črpali sredstva, bi mogoče tudi slovenske železnice kaj prispevale? Tako je. Ne? Zdaj, prvo o tem, če bi lokomotivo spravili v vozno stanje, jaz bi rekel, da si mogoče tega niti ne bi želel, no? Zato ker to pomeni, da jo bojo potem postavili na tire in odpeljali. Ne? Vendar ona je, ta je naša, je, naj bo tu, imamo jo radi in naj tu ostane. Skratka, če bi dala bi se seveda spraviti v vozno stanje, to ni taka reč, vendar bi bilo to potrebno ogromno, ogromno dela, tu od ležajev do kotla, vseh testov, vsega tega, kar treba. Vendar moram pa reči, no, lokomotiva sama po sebi pa ni v tako slabem stanju, kot nekdo misli, tako da bi se jo dalo usposobiti. Skratka, to je bila v bistvu prva muzejska lokomotiva in takrat, ko se je lokomotiva postavljala sem, so jo tako rekoč pripeljali še toplo, kot se temu reče, ne, in je bila potem pač postavljena kot muzejski eksponat. Nasrečnica pa jaz upam, da nekoč v prihodnosti bo. Sveda je to pač spet povezano z denarjem. Že do tega denarja za to obnovo smo sila težko prišli. Nasrečnica predstavlja spet dodaten strošek. Skratka, vsi, tako naše podjetje kot lokalna skupnost, vsi se v tem smislu racionalno obnašajo. Denarja ni, oziroma je, ampak se namenja za druge stvari, ki so mogoče, ne bom rekel, pomembnejše ali potrebnejše. Vendar vsekakor jaz sem optimist, ne, do penzije imam še par let, da tudi takrat pa upam, da tudi ta nasrešek rata, pa je to. Županja je izrazila veliko željo, da se tudi okolica lokomotive malo
lepo uredi, tudi fasada na vašem objektu. Se boste tudi tukaj toliko angažirali? Seveda, čeprav za to so pristojne službe, ki bodo te stvari porihtale, vendar, kukaj so mi stvari znane, so neki kratkoročni oziroma srednjeročni načrti, po katerih, iz katerih pač vidimo, da se bodo tudi te stvari naredile, predvsem ureditev tega parka tu našega, te okolice, predstavitev ograje, ureditev fasade in tako naprej. Hvala lepa. Bo naša postaja še sijala, tako kot je nekoč. Hvala lepa in iskrene čestitke. Hvala tudi vam. Veseli smo tudi mi, da je Dravograd bogatejši za še eno obnovljeno zgodovinsko znamenitost, ki bo gotovo v ponos vsem. Vključiti jo velja v turistično ponudbo in na njo opozoriti prihajajoče turiste. Če si je še niste ogledali, so ti jesenski dnevi kot nalašč za lep sprehod do nje.